Kdaj ste v Radovljici odprli turistično-informacijski center? Seveda pa najprej lepo pozdravljena. Ja, lepo pozdravljeni. S sproščanjem ukrepov smo tudi mi, se pravi konec aprila prejšnji teden odprli turistično-informacijski center. Ta je sedaj odprt vsak dan od 9 do 16, tako da lahko se oglasite po kakšne turistične brošure, zemljevide, pa seveda tudi spominke. No in seveda pripravljate se tudi že na poletje z upanjem, da bo poletje tako, kot je bilo lani? Tako je, mi delamo vse, kot da bo poletje takšno, kot mora biti, se pravi z dogodki. Turistične nastanitve so se odprle, mi smo za njih pripravili kartico gosta, ki nudi gostom, ki bo dobivali najmanj 2 dni v Radovljici, številne ugodnosti. Hkrati pa jih vabimo na novo oziroma dopolnjeno medeno dogodivščino s Čebelico po Radovljici. Ta se nahaja na 4 točkah po Radovljici, otroci dobijo zemljevid oziroma kupijo knjižico v Ticu Radovljica, se podajo na 4 točke in spoznajo življenje in pa delo čebel. Lahko potem obiščejo seveda tudi muzej v mestu. 20. maja se odpira Čebelarski muzej in pa 22. maja vsak dan potem tudi Lekarniški muzej, ki pa je sedaj že odprt ob koncih tedna. In poskrbeli ste prav za najmlajše, glede na to, da to nimate prvič, že v lanskem letu je bilo to dobro obiskano, Čebelje dogodivščina? Te dogodivščine so vedno zelo dobro obiskane, so takšne interaktivne, lahko se sprehodite po mestu, na vsaki točki je naloga, ki jo otroci z veseljem opravijo, tako da te dogodivščine so kar stalnica, tako decembrska kot ta medena, ko je v času festivala čokolade imamo čokoladno dogodivščino. Skušamo dati otrokom res doživetje, ki se ga zapomnijo in se z njim tudi nekaj naučijo. Upajmo, da bo kaj novega in se ponovno oglasimo pri vas na Zavod za turizem in kulturo. Za danes pa hvala lepa. Hvala lepa vam.